Pozdravljeni na Game Game Showu, mi nadaljujemo z vsebinskim programom tukaj na Triglav odru. In zdaj nas čaka ena okrogla miza, ena zanimiva tematika, psihološka in fizična priprava e-športnikov na igro. In za diskusijo sta tukaj z mano predstavnika iz organizacije e-športne Diamant eSports. Z mano je Nuša Klepec, performance coach in pa Tomo iz management oddelka za Diamant eSports. Mogoče kar vidno opišeta občinstvo malo, kaj je v bistvu vajena vloga v e-športni organizaciji. Bom kar jaz pa začela. Jaz sem delam za Diamant eSports kot psihologinja, v bistvu kot performance coach, kar pomeni, da delam z igralci in z ekipami na tem, kako se kako najbolje popraviti na tekmovanje, kako biti v optimalni formi, kako pomagati kakšne ovire, v glavnem zelo podobno kot psihološka priprava športa. Tomo, tvoje delo? Pozdrav vsem, ki ste prišli do službe. Jaz sem upravljam funkcijo enega od menedžerjev te organizacije. Skrbimo za vse, kar se tiče delegacije, potovanj, priprava, mislim, organizacijo priprav in koordinacijo med vsemi členi, vsemi členi v ekipi. Kako pa to, mogoče tudi tudi mene zanima to, ampak kako nekako prideš do tega, kako se znajdeš v teh bodah? Če lahko tako, hoče malo en origin story, vas pa svoje, kako bi si dostali? Ja, v bistvu tako, jaz sem že od majhnih nog ljubiteljsko igrala v igre, ki so meni bile pač zelo pomemben del otroštva, odraščanja. In zelo hitro sem se pridružila tudi društvu, ki v Sloveniji organizira dogodke, gaming dogodke, turnirje, lige in podobno. In sem v bistvu že skozi srednjo šolo bila veliko prisotna v tem gaming svetu. No in potem sem se spoznala z temi tekmovalnimi igrami, kot so predstavlja to League of Legends in pa Counter-Strike, nekako na vrhu teh tekmovalnih iger. In kot sama, kot administratorka turnirjev sem imela priložnost delati za temi igralci, ki so prišli na turnirje, ki so tam tekmovali. Začela sem tudi v bistvu spremljati e-šport v Unini, te znane ekipe, igralce in v bistvu me je čedalje privleklo v ta svet, zato ker jaz sem vedno občudovala te tekmovalne igralce, videoigra, koliko v bistvu je to bilo nekega boženega kuda, koliko enega profesionalizma, čisto drugačen odnos do igranja videoigr, kakor pa mogoče neki prostočasni igralci. In potem, glede na to, da sem študirala psihologijo, nekako sem začela v bistvu te dve stvari, ki sta mi bile obe strast, izdruževati, se učiti v tem, kako v bistvu delujejo e-športne organizacije, se poglabljati v športno psihologijo in potem sem začela pisati ekipam, če bi mogoče želel, da se jim pridružim, seveda bomo to čisto prostovoljno in se tako začela nekako širiti svojo mrežo, delati na igralci, delati ekipami. Tomo, kako si ti pristal v Diamanti? Jaz sem v bistvu začel z nekim e-športom za začetku 2000-ih let. Začetku 2000-ih? Yes. To je 20 let. Ja, 2002-2001, takrat smo začeli igrati Counter-Strike. In potem se je v bistvu, takrat je bilo to še vse, recimo v boji, tudi pa je bila najbolj različna situacija, kot je dan danes. In od takrat sem bil skozi vse čeo manj aktiven in sem razvedel vse pauze. Veliko sem se povedal tudi s pisanjem novic, pa delanje mobilov za Begin, mislim, z igralci. In potem v bistvu lansko leto, oziroma dve leti nazaj, sem prišel stik z ljudmi, ki so začeli s tem projektom. In sem rekel, da je to priložnost, ki ne bi rad zamudil. Tudi nekaj izkušen iz vodna menedžmenta, športa imam, smo imeli se tam nekako 10 let nazaj. In sem rekel, ja, da hočem biti del tega in da tako se nekako se vrnil. Pa mogoče vprašanje zate, da muši to možnost odgovoriti, pa se zagovarjati.
Zakaj bi ti rekel, da je pa pomembna neka psihološka priprava v ekipi? Kako to, da ste se odločili v bistvu za vključitev psihologa v vašo ekipo? Ja, v bistvu mi smo se lotili tega celega projekta na pozgledu ne samo najboljših športnikov na svetu, ampak tudi pozgledu drugih športov. Ker v bistvu se nam zdi, da ni nekaj zelo drugače. Tudi te se igrace kot so pisko, pričakovanja so, čustva so prisotna, vedno so tekmovanja, tudi psihologija v igri. In že na začetku smo se v bistvu odločili in začeli sodelovati za lockdownom. Ker vem, da se celovito, celovito vodimo na tega e-športne ekipe. Da ni to samo igranje, ampak to je smerjeno in v bistvu tam je tudi Nuša bila v bistvu spektakularna igra. Nam je, in smo se odločili, da bi odvedali še poleg tega dodatno ekipi in od takrat strast vas, kot nas se, zadeve razume in samo vstop za informativno lokalke, centar pomoči pri pripovedni rabi interneta, tam vse se tako in tam Nuša tudi dela kot svetovalka in prevratnica. Nuša, kaj pa zgleda psihološka priprava na ekipi? Kaj to pomeni? Kaj vi, kak delaš ti z igralci? Ok, zdaj, v bistvu to zgleda čisto konkretno tako, da imam jaz srečanje z ekipo in potem imam tudi individualna srečanja z vsakim posameznim igralcem. Zdaj, to je pa povedko običajno enkrat na teden. In mi se dobimo zdaj glede na to, da pač kot Diamant eSports ima igralce, ki tudi niso v Sloveniji, pač da smo z različnih koncev Evrope, se dobimo pač na Discordu, vklopimo kamere in v bistvu naredimo en tak session oziroma pač en tak meeting. Zdaj seveda, kaj počnemo, je zelo, zelo različno, ker v različnih fazah delovanja ekipe so pač potrebne različne stvari. Recimo na začetku, ko ti sestaviš novo ekipo, ko se igralci še ne poznajo dobro med sabo, je pač pomembno, da si ekipa postavi neke cilje, da se gradi zaupanje v ekipi, da se gradi kohezivnost, da izvedeš kakšen team building, aktivnost, ne, za povezovanje in zaupanje ekipe. Ko se enkrat, ko se začnejo v bistvu tekme in pa tudi že pred tem, no, ko potekajo treningi, je pač potrebno, da se na teh meetingih pogovarjamo o tem, kako njihovi treningi izgledajo, kaj bi bilo treba še optimizirati. Da naslavljamo kakršnekoli morebitne težave, ki se pojavijo, ne, tekom treningov in tekmovanj. Recimo, kako se soočiti z nekim porazom, kako se soočiti s kakšnim konfliktom v ekipi. In to zdaj pač včasih jim jaz recimo dam, ko imamo kako temo, naprimer fokus, koncentracija, jaz se pravim eno tako glavnico, potem skupaj pač delamo vaje, debatiramo. Včasih je pa to čisto enostavno neka diskusija, ki prinese igralci neko temo, rečejo to, kako se je zgodil ta teden in se začnemo o tem pogovarjati, zakaj je do tega prišlo, kako bi lahko drugače odreagirali in kako pač gremo zdaj s tem naprej. Zdaj, to zveni kar malo lahko včasih naporno, mogoče, ali pa malo... Za me pa za njih. Verjetno za celotno skupino. A bi rekla, da se igralci veselijo tvojih sessionov po tem, ali je to nekaj kar... Kako... A je to ta zabaven del, da je, aha, zdaj nas je to malo postavljeno na miru, zdaj pa končno gremo malo tuši. Ali je tisto, o, ne, zdaj gremo tuši. Jaz mislim, da je oboje, kakor ga daje. Da včasih se veselijo sploh te teme, ki so res take team buildingi, povezovalne aktivnosti, ki jih počnemo skupaj, jaz mislim, da se tega veselijo. Tudi vidiš potem, da igralci recimo vi sami prišejo, da bi ste dobili, da bi imeli kako srečanje, da pač nekaj tam dobijo. Seveda pa ni to namen, da je vedno samo lepo in prijetno, zato ker pač recimo naslavljanje nekih konfliktov v ekipi, naslavljanje nekih porazov, ki so se zgodili, niso enostavne teme, ne, in so tudi lahko pač čustveno naporne in tisto pa mogoče ni prijetno, je pa nujno potrebno, ker se takoj vidi, če recimo mi en teden izpustimo iz kakšne koli razloga to srečo, mi se vidi, da se kar že pozna, da se začnejo nabirati, ne, in je zelo pomembno, da je pač sproti nekako razmišljeno. Torej tudi neka v bistvu čustvena inteligenca potem se tu razvija zdravljena.
Ja, absolutno, kako pač kakor se tebi dogaja, če ti doživljaš nekaj neprijetno čustva, ti pada motivacije, kako to skomunicirati za svojimi soigralci, kako bodo tvoji soigralci to sprejeli. Kako recimo, ne, tudi če se pač zgodi neki poraz, da ne, tilt velikrat vidimo v igrah, kako se s tem soočiti, kako se soočiti s tem, da ne performam tako, kot bi si želel. Tako da, ja, definitivno ena taka introspektivnost se razvija z ta sreča. Zdaj, te stvari so pa lahko tudi v nekem bolj strnjenem časovnem intervalu, bootcampi. Pa to bo mogoče vprašanje zate, kako je glede bootcampov pri vas, pa mogoče tudi, če kdo v publiki ne ve, kaj je bootcamp, mogoče je to priložnost, da tudi to besedo razložiš, pa malo poveš, kako imate to organizirati. No, zelo, bootcampi so v bistvu intenzivne priprave, pa navadno jih imamo pred začetkom tekmovanja ali pa pred pomembnimi tekmami, naprimer, ko se začne končnica. V bistvu gre za zelo preprost princip, vse igralce zbiramo na enem mestu, zagotovimo nastanitev, hranilnike in s tem trenirajo. In to je v bistvu odlična priložnost, da potem nuša z njimi tudi v živo na te sešne. No, prej sem hotel sam dodati še na to temo. Jaz mislim, da je psihologija v športu nekaj, kar misliš, da ne rabiš, dokler nimaš. To enkrat malo začneš tako dojemati in pogrešati. In to je tudi ona nekaj dobro, da se še nabirati stvari. Ker potem so, ne vem, potem trenerja trenerja zelo veliko pade, da mora on še stvari. Ampak naj se trener fokusira na pravni trener se fokusira na določene stvari. Pač Nuša pa postavim tem za psihološki. Tako da ja, na bootcampu so potem te sešnje v živo, pa mogoče lahko Nuša nekaj razlika med v živo pa prekruta. Ja, definitivno je en dodan vidik, ko si pač uživo za igralci. Že je to, da lahko ponovati potem izpeljamo daljše sessione, pa imamo mis pauze in tudi pauze, ki je tudi neformalno druženje, ki dodaja en ta vidik. Tudi več imaš možnosti te neverbalne komunikacije in razbiranja, pač kaj se dodaš veliko iz neverbalne komunikacije. Sej, mi imamo kamere na Discordu, ampak včasih komu ne dela, včasih pa nekaj gre na robe, včasih pa nima in potem je v bistvu en, tukaj si prikrajšen za en vidik. Pa tudi tako, v živo lahko, ne vem, kakšne vaje, kakšne igre, kakšne aktivnosti veliko lažje izvedeš. Na Discordu včasih mora biti tako kreativna, da razmišljam o tem, kako bi zdaj neko aktivnost spravila v tej online obliki. Na bootcampu je pa to veliko, veliko lažje, tako da meni je ful fajn delati. Srečno je. In več bootcampov, to je cilj, ne? Vsak mesec, dva tedna, ne, v eno kočo gor, internet, stop, pa je to to. Torej, nekako je en del priprave verjetno tudi potem to neka rutina treniranja, neka pomembnost. Tako verjetno za celo ekipo, pa kot na neki individualni ravni. Kakšno mora biti ta, mogoče, imaš kako predlog, tudi če mogoče kdo doma malo trenira, imaš kakve nasvete, pro tips, kako mora biti ta, za rutino, kak je mogoče najboljša komunicirana? Ja, neka rutina definitivno mora biti, ker pač rutina je edino, kar vodi do nekega konsistentnega performanja, se pravi do neke konsistentno dobre predstave. Zdaj, fajn je, da je pač rutina, da je znotraj rutine tudi variabilnost. Se pravi, kaj zdaj to čisto praksi pomeni. Mi imamo recimo, zdaj takrat, ko ni uradnih tekem, ko so samo treningi, imamo recimo 5 dni, ko so ekipni treningi, torej skrimi, pomeni, da naši igralci igrajo potem v drugi ekipi. Potem pa to je vedno, a ne, pa kombiniramo zraven. Enkrat na teden je recimo draft prep, zato se pripravljajo igralci pač na svoje nasprotnike, včasih je potem eno srečanje, ki je analiza svojega igranja, potem so srečanje z mano, ekipna, srečanje z mano individualna, srečanje s trenerjem individualna. To bo tudi prije, ne? Kaj če? To bo tudi imate. Ja, v bistvu je bilo ponujeno vsem v organizaciji, ampak niso še kaj veliko skoristili, ker se mi zdi, da nimajo čas. To mi to reče, da bi poradi prišli sam sledi časa za to. Tako da, ja, se prav znukaj je tega, da ni vsak dan isti, je neka rutina, ampak je variabilnost na kateri rutini.
Pol je seveda pomembno, da imajo igralci tudi pač neko rutino, kaj sploh počnejo, preden se trening začne. Prav, da se zgodi ta mentalni preklop na to, da pač ti začneš trenirati. Ne? Zdaj, mentalna aktivacija, malo stretchinga, kaj je športa prej. Da ne prelavkaš ti zadnjo sekundo, se vse daš z računalniki, greš tako igrati proti nekim nasprotnikom. To ne funkcionira. Vsaj ne dolgo. Pa en velik del je pa seveda fizična priprava igralcev, ta vidik življenjskega sloga, se pravi, a spijo dovolj, a so fizično aktivni, da bomo pripravljeni, kako skrbijo za svoje zdravje, to je tukaj pa mogoče lahko pomo še malo več pomembno, kako pomembna pa bi ta fizična priprava igralcev. Torej, mi smo mnenje, da šport ni samo sedenje z računalnikom in premikanje miške, ampak da je dejansko e-šport. In tudi po raziskavah je bilo čisto ugotovljeno, da ni telo samo vključeno v ta proces igranja, ampak da je dejansko ključnega pomena. In tudi ti gibi so v bistvu naučeni. To ni nekaj, kar bi naprimer jaz to tako igral, ampak je naučeno igralci to trenirajo. In seveda obsedenje za računanje, če te pri drugih družinah športi, so poškodbe, zato kar je športi lahko poškodbe. Večinoma so lahko razlogi sedenje, napačno sedenje, na primer, da potem mogoče kakšna slaba drža miške, se tudi kdaj zgodi, da tudi večinoma teh funkcij poškod za e-športo pride zaradi, mislim, na roka, rama, zapestje, pa hrbet. In umemo, mislim, pa nekaj, da je manj dostor mnenja, da je pomembno zdržavati fizično formo, in da to v bistvu ne samo pomaga, da ti nisi boljši podovan, ampak da tudi zboljša tvojo formo. V bistvu je kar nekaj takih primerov tudi že iz že čist preteklih. Naprimer, en igralec Fidelity je v bistvu zelo znan ameriški gamer, ki je bil profesionalen v marsikaterih igrah in je v bistvu Američan. On je rekel, da vsak dan je tekel, igral je velik tenisa in je rekel, da bolj sem igral, boljši sem, bolj sem se gibil, boljši sem bil sam ninja. Tako da sem mislil mnoda jedna tudi tako. A ste videli, kak primer poškodbe igralcev je tukaj? V bistvu smo imeli dva primera, ki sta nekak s tem povezana. Bil je en igralec, ki je bil dober. Njegova karjera se je bila na vzponu, pa se je potem v bistvu se je zapestek poškodoval in posledično celo ramo tudi zaradi tega, ker je igral čez bolečino. In v bistvu ta igralec se potem ni bil igrati in smo ga mi kontaktirali in je potem postal del naše ekipe kot sicer rezervni igralec, ampak smo ga v bistvu seznanili z fizioterapeutom, ki je imel izkušnjo z zapestkom. In se mu v bistvu pomagal, začel igrati vaje, začel raztegovati, ogrevati. To v bistvu je tako, ne? Kateri športnik pred svojo tekmo pride, pa gre, ne vem, skoča na planico, da gre tako še tako. Vsi se ogrejejo, vsi se raztegujejo in v bistvu bi moglo do tako do tega športa. Ampak ponavadi to počnejo samo tisti igralci, ki imajo izkušnjo s kakšno poškodbo, šele takrat začnejo to ogrevati. Imeli smo pa še en primer igralca, ki je pa začel čutiti bolečine v zapestju, pa smo v bistvu takoj preiskali tega fizioterapeuta na dobri bližini in da bi ga poslali, da se to uredi in takrat naprej. Mislim, da je začel ali malo spremenjenje v držo miške, ker veliko se zgodi, da zelo močno miško držiš. Če zelo močno držiš miško, je tako pa slovo. Pa je to tudi neka rutina, verjetno ne za ogrevanje pred, kot neka psihološka malo priprava, verjetno da imaš neko ogrevanje, pa je to tudi neki prekop pol v neko igralno stanje, ne? Ja, absolutno. Ker s tem, ko ti aktiviraš telo, v bistvu aktiviraš tudi možgane in to je hkrati tudi mentalna aktivacija, tako da ogrevanje je super in nujno potrebno. Ogrevali ste se verjetno tudi lansko leto jeseni. Ko ste se z svojo League of Legends ekipo odpravili v Grčijo, v Atene, tam ste igrali Final Four Sigma Cupu, na Final Four, prišli ste v finale in predstavljali tam Balkan. Pomerili ste se s predstavniki grške in češke lige, prišli v finale, potem pa tam za las
izgubili. Mnenje, kako, kako je bilo? Je bilo 3-2? Je bilo 3-2? Ne. Hvala za to, da 3-2. Torej, vodili ste 2-0, potem pa... Ja. Potem smo pa zgubili, a te pa rečejo, da je vrsti. Bila je zelo zanimiva izkušnja, v vsakem primeru. Izjemen dosežek, drugače, da ne vem, zdaj je ukran. Izjemen dosežek. Mislim, da je bil dober dosežek. V bistvu je pa ta cel princip potovanja ekipe v neko novo mesto, videti na turnir, kjer igraš proti dobrim ekipam, je v bistvu nov, je svoj vrsten izziv. Poznaš, da se ne zna na vodnici, so natrpani, tam te hočeš slikati, imaš medija, da jih potem ti dajo na neki drugi lokaciji prostor, kjer lahko treniraš. In potem so naši igralci zapremo šli tja, da smo šli skupaj tja, potem nazaj, potem hotel, pa gor dol. Da ne menimo potem igranja na odru, živo v tujini pred navijači, ki so ti ali ti pa niso tako njeni. Tako da, v bistvu je bila definitivno z moja izkušnja, igralci mislim, da so se zelo veliko naučili, ampak tako, ne moče še ti boveš, kaj se ti videla kot ta. Poskolili se, v bistvu smo zmagovali, v polfinalu smo zmagali 3-1 proti češkim predstavnikom. Smo tudi prvo igro izgubili v bistvu. Ja, smo izgubili prvo igro. Ampak takrat je bilo še nas gor. Zdaj smo v finalu na sredi dan, pred dve igri zmagali, dobili 2-0. Prepričljivo zmagali. Kar, ja. In potem se mora samo še eno igro zmagati. V treh naslednjih. To se pa ni zgodilo, če se prav spomni. Ja, prav se spomniš. ja, mislim, da je tle, a ne, tudi bil velik dejavnik. To mi smo imeli takrat 4 igralce, ki so prvič igrali na obrobu. Rukije se temu reče, zapravo igralci, ki so šele na začetku svoje karierne poti in je bilo to za njih prvič igrati sploh na odru pred neko množico. Zdaj, že same kvalifikacije v bistvu niso bile enostavne, kajti za to mesto, mi smo šli tja kot predstavniki Balkana in za to mesto so se v bistvu borile še 3 ful dobre ekipe, tako da že to, da smo se kvalificirali, je bilo za nas zelo, zelo velik dosežek. Ko so prav mogoče celo nekatere druge ekipe na papirju močnejše. In potem, ko smo prišli tja, je seveda pa to neka nova izkušnja za igralce. Zdaj, zelo, zelo smo mi veseli, no, ko smo zmagali v polfinalu. Mislim, da so res fante pokazali odlično igro. In ja, nekako smo, je bilo, a ne, to predvsem velik pozitivnega vznemirjenja do naslednjega dne do finala, kjer smo se tudi zelo dobro odrezali. Je pa res bilo čutiti tisto, a ne? Prvi dve igri zmagaš, mogoče so se malce preveč spustili, ampak zdi se mi, da potem tretjo igri smo zgubili, no? Kar se zgodi v seriji Best of 5, nič takega. Potem pa, ko smo zgubili še četrto igro, pa sem se je res začel čutiti, a ne? Ta pritisk, ki mogoče ga prej nekako igrati, ali si ga niso dobili čutiti, ali so ga malo odrivali na stran, kot njihovo prvo izkušnjo na velikem odru. Mi smo zelo glasni grški navijači tam, ki so se te navijali tudi za nas. Tako da se je prav čutila ona napetost v ekipi, malo stresa. Ampak smo rekli, le, tukaj smo, da se imamo fajn. Že to, da smo prišli, da so mi zelo velik uspeh. In pojte uživati to zadnjo igro. Znam, da stvari, ki jih radi igrate, pojte uživati. In jaz mislim, da nam je to rata, če to smo na koncu zgubili, da so uživali. Vlaci so uživali. Seveda je na koncu bolje, da vsak poraz boli, sploh pa si to blizu, ampak lih to, da v bistvu ti poraz tako boli, ko izgubiš, pomeni, da ti je mar in to pa pomeni tudi, da ko zmagaš, lahko čutiš to neizmerno veselje in radost. Je to vam zgodilo to jaz, ne gre drugače. A si ti pa tudi, ko so oni na odru in tekma poteka, mogoče samo daš na kratek, kaj se v tebi dogaja? Veš, kaj ti v bistvu nimaš, takrat nimaš več vpliva na igro. Pošleš igralce na over, igrat in si v zadaj backstage-u, kjer spremljaš igro, mogoče čisto osebno, kaj se dogaja. Ja, jaz se moram zelo regulirati. Meni se dogaja marsikaj, čustveno, ful, mislim, zato, ker pač kot del te ekipe, ali čutim z njimi, vem, kaj se, vem, kako smo se pripravljali, vem, kako smo se trudili, tako da mi je, ja, definitivno sem zelo živčna, zelo nervozna. Ampak se probam zelo regulirati sploh, ko pridejo nazaj, zato ker jaz takrat nam je bila tista, ki jim nudi to odporo, a ne, da zdrži pač tisto neko bezbolečino ali pa kako, ko pridejo nazaj. Je pa res, kako si rekel, ta psihološka priprava je v bistvu, vse se naredi prej, ko se enkrat tam tudi med igra, nekaj 10 minut, pa
cest, pit vodo, se pripravljajo pa naslednjo igro, tako da ni več tam nekaj časa za neke psihološke intervence, tako da kar smo naredili, smo naredili. Ko se napolj pa čustva malo pomirijo to, to čez čas, pa gledate pol malo nazaj na to celo izkušnjo, kak ste bili z organizacijo svoje izkušnje zadovoljni? V bistvu smo bili kar precej zadovoljni, če ne bi rekel celo za zelo. Mislim, da so igralci dobili zelo potrebne in pozitivne izkušnje za naprej, za upravo karijero. Večinoma imamo mlade igralce in tudi za organizacijo smo se pokazali v tujini. Izkušnja smo nekaj dolga in to je tudi, če sem rekel, da prvi večji tak izlet, mislim, ni lik izlet, ampak te tekmovanje v tujini, ki smo se ga odložili kot ekipam in v bistvu je bilo, ko potekljamo črto, velik uspeh za vse vpletene. Vedno bi mogla sam še dodal prej, velik športno pravi, da je ne vem, 90-80% športa dejansko psika oziroma psihologija in tudi tukaj. Mi smo bili v finalu, naši igralci niso bili bistveno slabši, ampak boljši kot nastopnike. Vsi igralci na takem nivoju so dovolj dobro, da igrajo za vsako delo bolj ekipo, nekaj se da priložnost, nekaj potem, ko je sama ta odzivna čustva in psihološka priprava. Kako ti spremljaš poraze, spremljanje, spremljanje, zmago in porazom, kako ti uspeš to vse spopasti, spopasti s tem istem produktu, a potem je bolj mogoče vse popriti. Mislim, da smo se tudi pogovarjali s Tomatom tako, če bi na začetku sezone, a ne, kdo igralcem ponudil in rekel, ej, ob koncu sezone boste vi drugi na Sigma Cupu, vzamete, vsi bi bili, kupam, vzamem, tako je, ne. Ampak tam, ko si pol to blizu, da tam res ena igra loči. Tako vzameš, ne. Tako že, ja, vzameš, ne, so mi seveda pol prvično zelo, zelo razočarani, ampak res dragocena izkušnja za vse to zdaj, a ne, ko smo nekaj držali, ko imate nazaj, pač nekaj zemljenja. Veš, da tudi kakve nepozadne trenutke iz te Grče, nekaka anekdota, pa kaj simpatične. Jaz bom eno tako zelo, mogoče ne toliko zabavno v tistem minutku izkušnjo, ampak ko je dan finala, mi smo bili na sami lokaciji dogodka, smo bili približno 2 minute prej. In eni vrat se pozabo dresi v hotelu, kar je po pol ure peš, v eno smer in sem nekaj dobro bom šel. Se malo smotam in sem šel iz ta dres, sem prišel nazaj, pa sem pa, to sem jim povedal, da se pozabo še grelce za roke. Grelce, a lahko sem grelce za roke opišeš, kaj je? To je v bistvu na vreča, da je lahko pomoš v lekarni, ampak to ti trgovini, kako gre. Ko jo malo potresaš, ko se greje, pa je ona hrvotovice, razključene greje uporabljajo ljudje, tako naprej. Zakaj igralci to rabijo? Če imam brze prste, se daje počasnejši, manj natančni in slabši in v bistvu ponavadi poskrbimo za to, da imajo to dovoljno. Ja, ki se duša, ne, ki se skoče prodajo, ki pa če gre mali in mrzle, ja, ja, tako da v bistvu posem pa šel, dubico že ostali se, ok, in nazaj. Da se pa maksimalizira. Torej, tudi to so potem delo managementa, tudi to... Ja, pa kupovanje vode in hrane in pregrizkov, pa ne smijo jesti preveč, masne, težke, sladke stvari preveč, najboljše kakšne oreške, pa lahke stvari, kakšno sadje, pa mislim, da se tudi to pozna. Zato, da vsi mi vemo, če poješ pizza, pa se usedeš, pa bo nekaj, ampak bi rad videl nekoga, ko pa je pica, pa nekaj rad pržati. V zadnji lahko tudi spremljate zaslovnih slike iz teh dogodkov, pa mogoče še kot en zaključek pa za prihodnost. Imate mogoče kakšno besedo, še kak nasvet za prihodne mlade igralce v povezavi z neko psihološko in fizično pripravo? Jaz mislim, da je zelo pomembno, da se tega zavedajo. Ljudje je to, te šport nisem bo vse tega zahvali kot in igrani, ki je v bistvu ciljno igrani. Možno cilje je to, kaj si želiš in ne smiješ pozabiti na to, da je to, če so ekipni športi, oziroma ekipni igre, je tukaj še provokacija, a več vojne razumevamo. Torej, ni samo sedenje igrani, da si boljši od tvojega soseda ali pa sošolca, ampak ne bi vitrat za celoroten postav. Zdaj, kaj se mi zdi, ko
potem pač poker vsake stvari, če želiš biti dober. Mogoče to, da se mi zdi res zelo pomembno, da se organizacije osredotočajo na to, da se igralci v ekipi dobro počutijo, da so res, da so srečni, da so zadovoljni, da so veseli, ker samo taki igralci bojo prinašali dobre rezultate, kar je potem tudi dobro skrbi za organizacijo. Ampak se mi zdi, da če gre organizacija preveč v ta karijema, e-športa, pravi bi rezultate vsi takoj, a ne na hiter, ampak to na dolgi rok ne deluje, ne zdrži. In je res zelo pomembno, da pač igralci imajo te neke vire, na katero se lahko oprejo, da so zadovoljni, da so zdravi, da se dobro počutijo v ekipi, ker na tak način bojo tudi dobro igrali in naši pravi rezultate. Mislim, neko varno, ko malo posluješ kot neko varno. Ker se tudi konflikti posledično lažje naslovijo, smo bolj odprti, komunikacija boljše teče. Tu še imamo zdaj priložnost, če je kakšno vprašanje iz publike, če bi kdo mogoče ime. A, imamo. A, bo prišel mikrofon. Na katere dogodke vi trenirate svoje igralce s njihovimi odzivi, se pravi na poraz, pa tudi na zmago, pa na njihove spore v ekipah, tudi na to jih trenirate? Ja. Se pravi, da jih pripravljate na take dogodke? Ja, absolutno, ker to je vse del e-športa. Zgodili se bodo tako porazi kot zmage, kot konflikti v ekipi. Tako da najprej ena stvar, ki je zelo pomembna, se mi zdi normalizacija. In to se bo zgodilo tudi v naši ekipi in tudi konflikti se bodo zgodili ne glede na to, koliko ste dobro razumeli, a koliko smo prijatelji v ekipi. Tako da tukaj se recimo spodbujejo, se pač veliko vprašanje postavljamo, kako se počutijo, kaj je bilo preživljeno, kako so to doživeli in koliko smo oni začnejo o tem govoriti. Zdaj, kar se tiče porazov in pa zmag, v bistvu se poslušamo tekom treningov, da se poča čim bolj na proces, a ne zapravo. Tudi ko se ti v nekem trenutku negativno na to, kjer je v tem položaju, v igri si, se vedno lahko vprašaš, kaj moram narediti, da dosežem zmago. Ne se osredotočiti na to, a pihanj smo, za sabo imamo že dve izgubljene igri, če te ne zmago, ne bomo izgubili. To so stvari, ko ti se trenutku ne pomagam. Zato jaz pač poskušam igralce natrenirati do tega, da v bistvu njihov miselni proces teče samo tem, kakšen je proces v igri, kaj je moj naslednji korak, kaj je naslednja dobra akcija, ki bi lahko naredil. Kakšno vprašanje imamo v publiki? Jaz imam še eno. Ko je športna organizacija, me zanima, če bi se kdaj razmišljali, če bi se druge panoge spustili, kot je športne lige, FIFA, NBA, muzeje, ki naraščajo. V bistvu definitivno vedno razmišljamo in gledamo, kaj je na trgu, kaj se da. Je pa stvar, da močno prehitel se preveč šir, ker to vzame ful stvari za sabo, naprimer več dela za njo, me preveč dela za njo, je preveč resursov, tako da probamo biti organsko rastem, probati najdeti trnke, da je mogoče zdaj zanimanja, pa ima da ziskrt sam trg. Ampak vedno smo na preježi za novimi naslovi, torej igrami, ampak hkrati v bistvu tudi tekak. Ne bom rekel, preferiramo, ampak probamo ta balkanski in tudi slovenski trg, da nas spodbudi. Tako da gledamo tudi mogoče, kaj je čez oči Slovenca, bom tako rekel. Še kakšno vprašanje ti? A, ja. Kaj moš narediti kot igralec, da se lahko pridružiš takšne organizacije? Koliko dobro moram biti, ki daje eno izpolnjeno? To je zanimivo vprašanje, hvala. Jaz mislim, da tudi ne bi izpostavil nosi kot nekaj posebenega, ampak vse te ekipe na takvom nivoju, temu se nečemo stotir dva drugi kilo v Evropi, je velike, kje je publika za to? Pa tudi v teh podigmi športov velika prijatelja, da se to koga pozna, ampak v splošnem je pomembno sveda, da se to bolj dobro v igri, ampak tukaj te je, kaj se to rekla, da zna komunicirati s ekipo,
da ni toksičen, bomo, če se ne motim, videli v naslednji dogodni dani, ali reče tem tukaj. Naslednja je toksičnost v e-športu. Ker če si toksičen, se hitro razve in potem bomo, če kakšne tipe se izogibajo. Ampak tako da sploh, vrbi determinirati, oziroma moraš imeti motivacijo, da boš dober, da boš pogovor in hkrati, torej vedeti, kaj si želiš, pa znati delati v ekipi. V bistvu tako, v bistvu gre za dost standardne stvari za kjero koli zaposlitev, če tako gledaš. Samo da je e-sportni VIP malo manj kot pomoč drugih firm, tako da je malo težja konkurenca. Ampak ja, definitivno je sposobnost ena stvar, ampak je to posebno zato pomembno, oziroma osebno pristop. Super. Ja, še kaj ste vprašanje? Ja, imamo se. Živjo. To je pa eno vprašanje za Nušo in sicer april prihaja prvosti, da je vprašanje, mislim, da problema pretendiranosti, oziroma kako nekako želi tudi isto zgodno mejo časovno treninga, glede na to, da je to timska igra, ne? Verjetno nimajo vsi igralci čisto enakega optimalnega časa, kot je dan trenira in da je kako se kako to potem določiti. Ja, super, hvala za vprašanje. Se pravi, tukaj največja individualna razlika potem delamo z individualnim treningom. A ne, ker pač tisti ekipni del, ki je pač petkrat na teden, je določen, zato je ponavadi v obsegu štiri igr, ali pa kdaj gre za dva skrim bloka, se pravi dvakrat po tri igre, vmes daljšo pauzo. Zdaj, seveda so pa velike individualne razlike glede tega, kako nekdo lahko fokusirano igra, da bo še izbloka iz treninga največ, in da ne bo šlo v to pretirano igranje. Tako da nekako igralci, recimo večina igralcev jih je tam nekaj, da potem poleg recimo štirih igr ekipnega treninga opravijo še 3-4 individualne igre. Jaz za vsake posebej pišem tisto, nekako optimalno mejo, glede na to, kako se pa počuti. Gledamo, kakšne rezultate doseže takrat, ko igra na 3 igre na dan, takrat, ko igra 6 igre na dan. In nekako konsens je vedno na koncu, da preveč igrat v bistvu ima kontraefekt. Tako da skupno je to recimo nekje do potem do 6-8 igre na dan, seveda pa z ustreznimi pauzami. Ja, hvala za vprašanje. Še kakšno vprašanje? Potem se je s Tomatom Miši zahvalil za super okrožno mizo. Mi nadaljujemo z vsebinskim programom na tem odru ob 16. z mizo Toksičnost v e-športu. Hvala.